Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v tokratni oddaji Soboški ekran, kjer gostimo gospoda župana mestne občine Murska Sobota, gospoda Damjana Anžela. Pozdravljeni. Lep pozdrav tudi vam in seveda vsem občankam in občanom. Na zadnji seji mestnega sveta ste skupaj z mestnimi svetniki sprejeli pomemben dokument, to je proračun za leto 2023, velik, vreden, kakorkoli že je, 31,6 milijona evrov. Kako ste zadovoljni s tem postopkom sprejemanja proračuna? Ja, prav ste povedali. Proračun je namreč temeljni dokument delovanja občine in seveda bi se rad na tem mestu tudi zahvalil vsem svetnikam, svetnicam, ki so nekako tudi z razumevanjem nekako sprejeli tudi te vse argumente, ki jih pač je narekovala sestava tega proračuna. Namreč vsi župani po Sloveniji se nekako soočamo v letošnjem letu s težavo, kajti znano je, da je draginska kriza, kriza energentov in tudi dejansko tudi eno, finančna perspektiva se zaključuje, druga je še v začetku in enostavno je bilo pač kar nekaj teh dejavnikov bilo potrebno upoštevati in jaz, kot sem povedal, se zahvaljujem našim svetnikam, svetnicam, ki so nekako tudi z razumevanjem sprejeli te določene argumente in seveda potrdili v prvem in drugem branju proračun za leto 2024. Kar nekaj teh obveznih nalog oziroma področji, ki jih mora občina pokrivati, kolikšen del gre za te neke obvezne naloge in koliko pravzaprav sploh ostane za investicije oziroma kakršnekoli gradnje, kar občani potem najbolj občutijo? Drži, namreč prevzete naloge in pa tudi te zakonske so nekako tudi pri nas narekovale sestavo tega proračuna. Kljub temu pa je proračun še dokaj ambiciozno zastavljen, namreč preko 43% celega proračuna je namenjeno za investicije. Kljub temu pa tudi smo ga nekako hranili še socialnega, se pravi preko 32% je tudi namenjen sredstev za te socialne transferje, namreč na nekaterih postavkih še znesek zvišujemo, kajti še naprej bomo zagotovljali ta sredstva, ki so potrebna za institucionalno varstvo, za varstvo invalidov v institucijah, potem pomoč ob rojstvu otroka ohranjamo, pomoč prvošolčkam, recimo 3,5 milijona sredstev gre za vzgojno izobraževanje, se pravi za vrtce, tako da nekako smo še tudi ta socialni segment probali zasledovati in jaz ocenjujem, da v dani situaciji pač nam je uspelo, da je proračun vzdržen in dokaj realen. Kateri projekti bodo zahtevali predvsem investicijski projekti največ sredstev? Ja, kot občani lahko sami opazijo, je kar nekaj gradbišč v našem mestu. Tudi za primestna naselja smo nekako zagotovili sredstva, da se bo ta razvoj nekako tudi infrastrukturni nadaljeval. Zdaj, dokončati je potrebno vsa ta gradbišča, ki so nekako odprta in ki izvirajo še iz prejšnje perspektive, iz prejšnjega mandata. Velik del investicijski je pomurski vodovod, ki je regijski projekt in mestna občina Murska Sobota bo dobila 14 km novega voda. Sočasno se ob teh delih urejajo tudi ulice in mi zagotavljamo svoj lastni delež, da se pač v tistem sklopu potem uredi, da se uredijo te ulice v celovito. Potem nadzidava zdravstvenega doma je večji projekt, potem tudi zamenjava recimo parketa v osnovni šoli 1 v telovadnici. Tudi, kot sem povedal, v primestnih naseljih bo neke preplastitve cest, neka most Črnelovci-Polana se bo obnovil v tem mandatu in pa, kot sem povedal, zagotavljamo tudi za socialo, za zdravstvo, se pravi šolstvo, vse te postavke nekako ohranjamo vsaj v tej višini, nekatere pa tudi povečujemo. Gradila se bodo tudi, to je že oziroma gradila prenavljala, stanovanja v objektu nekdanje ekonomske šole. To je bilo nekaj vprašanj, nekaj dilem, ali se bolj splača prenoviti starejše objekte ali zgraditi na novo. Vendar le mestna uprava je izračunala, da je bolj ekonomična rešitev prenova. Tako, nekako smo pridobili smo vse podatke in nekje za 200 evrov je razlika po kvadratu.
Dejansko pa moramo to gledati tudi iz še z enega vidika. Dejansko neka zgradba, ki je sedaj degradirana, bo dobila neko novo vsebino, se pravi zapuščena zgradba se bo obnovila in pa posledično se bo pa tudi zagotovila stanovanja, 15 stanovanj, 12 jih bo namenjeno za mlade, mlade družine in iz tega vidika pač smatram, da je ta investicija tudi upravičena. V lastni mestni občini je kar nekaj starejših stavb, ki so nujno potrebne prenove, vendarle so to precej finančno obsežni projekti, kot je recimo prenova TVD Partizana ali pa tudi Soboškega gradu, vendarle pa ste uspeli vse nekaj sredstev zagotoviti za tiste najnujnejše posege. Drži, Soboški grad smo tudi prijavili na razpis in tam se pač, tam si obetamo, da bomo dobili sredstva, da bi obnovili streho v celoti. Je pa tak, da tudi v preteklosti se je mestna občina prijavljala na te različne razpise iz kulturne dediščine z Soboškim gradom, kjer pa dejansko nismo bili uspešni in seveda je to, kot se sami pravilno ugotovili, so veliki finančni zalogaji, ki v tem trenutku sami dejansko ne moremo zagotavljati. Tukaj je tudi energetska sanacija javnih zgradb, gre za osnovne šole, gre za TVD Partizan, ne nazadnje za občinsko zgradbo. Seveda to so dejansko velike, velike investicije, iz lastnih sredstev absolutno to sami ne moremo pokriti. Načrtujemo pa, da bomo tudi preko teh evropskih sredstev, se pravi iz celostnih teritorijalnih naložb, potem lahko tudi prijavili recimo Noršinsko cesto, TVD Partizan, Hartnerjev vilo in jaz pač si obetam, da bomo ta sredstva potem tudi zagotovili in šli v, dejansko v obnovo teh objektov. Tudi realizacija preostalih večjih projektov je verjetno odvisna od državnih oziroma evropskih sredstev. Prostorski plani oziroma načrti se sprejemajo tudi za območje športno-rekreacijskega centra Fanzanerija. Nekaj sredstev sicer je že namenjeno v letošnjem letu, vendar pa verjetno občutno premalo, da bi se tam dogradilo tisto, kar si vsi športni pa tudi ostali navdušenci želijo. Res je, ne samo v mestni občini Murska Sobota, ampak dejansko v večini občin v Sloveniji smo močno odvisni od teh evropskih in državnih sredstev. Problem je pa v zagotavljanju tudi tega svojega lastnega deleža, saj dejansko vedno je sofinancirano razdeljeno na procente. Tako da bomo seveda sledili vsem tem razpisom in se tudi prijavljali z raznimi projekti. Kar se tiče Fanzanerije, OPPN v zaključni fazi in bo na eni od naslednjih sej na mestnem svetu predlagam v sprejem. Seveda sredstva prav tako za Fanzanerijo bomo iskali na raznih razpisih športnih. Dejstvo je, da tudi se pripravlja dejansko projektna dokumentacija za dogradnjo tribun in seveda, ko bo gradbeno dovoljenje pridobljeno, bomo tudi dejansko zagotovili ta sredstvo, da se ta tribuna, ta lok dokončno enkrat zaključi, da stadion dobi tudi neko boljšo podobo in s tem tudi izboljšani bojo pogoji za delovanje kluba, kakor tudi za gledalce. Na zadnji seji mestnega sveta pa ste sprejeli tudi statut in poslovnik. Kaj pravzaprav ta dokumenta pomenite za delovanje občine in predvsem mestnega sveta? Statut in poslovnik sta dejansko ključna za samo delovanje, tako mestne občine, kot tudi mestnega sveta. Dejstvo je, da v Sloveniji morajo podzakonski akti biti usklajeni z zakonskimi in naš poslovnik in statut žal to nista. Na to nas opozarja tudi Ministrstvo za javno upravo in smatram, da je mestna občina vseeno pomembna institucija in je dejansko nam to ne gre ravno v ponos, da nimamo usklajenih svojih aktov z višjimi. Ne? In da tukaj zdaj pač prvi obravnavi je statut in odlok sta bila obravnavana, podanih je že bilo nekaj pripomb, nekako pa pričakujem, da bojo podane tudi do naslednje seje, se pravi do druge obravnave in verjetno tudi kakšen amandma na sami seji. Jaz pač smatram, da vsi moramo delovati odgovorno, nekako najti ta konsens, da se nekako uskladimo v vseh teh določbah, nekih velikih recimo razhaja ni, so še pa neke točke, dve, tri, mogoče štiri, še nekako odprte in tukaj jaz pričakujem tudi od mestnih svetnikov, tudi sam se bom potrudil, da se bomo do same seje usklajevali,
da čim bolj zbližamo ta neke stališča in potem tudi sprejmemo ta pomembna akta in dejansko tudi nekako pokažemo državi, da smo odgovorni, da dejansko upoštevamo tako zakonodajo in ustavo, ki nam namreč to narekuje. Ste pa na mestnem svetu sprejeli tudi nekatere spremembe, kar se tiče parkirnega režima, pa tudi plačevanja parkirnine. Tudi tukaj je mestna občina Murska Sobota kar nekaj časa bila na... kar nekaj časa se je čakalo na te spremembe. Ja, tudi tukaj mislim, da smo ena redkih občin med mestnimi občinami, pa mislim, da edina, ki tega nismo imeli urejeno. Podlaga dejansko je odlok, ki je bil sprejet v prejšnjem mandatu. Z tem sklepom pa pač se samo določajo cene in pa pač ta prometni režim. Naj povem, da se dejansko delijo cone, se samo parkiranje bo razdelilo na 3 cone in tudi od vsake cone potem je odvisna tudi cena in pa sam režim. Znižuje se ta ura, prej je bila do 16. ure, zdaj bo od 7. do 15. Tako da za vse tiste popoldan, ko prihajajo iz služb za občane in pa ko bojo neke prireditve, je dejansko parkiranje zastojn. Je pa potrebno urediti, namreč to nam narekuje tudi gospodarno ravnanje z stvarnim premoženjem in dejansko kot nek odgovorni tudi župan, kot odgovorna oseba mestne občine in tudi občino kot institucija dejansko moramo slediti temu gospodarnemu ravnanju. Bo pa parkiranje v središču Murske Sobote kar precejšen izziv v prihodnje, glede na to, da se obeta kar nekaj gradnje, sicer nekaj parkirnih mest bo tudi znotraj teh projektov zagotovljenih. Drži, parkiranje dejansko je vedno problem, ne? Tudi v drugih mestnih občinah nekako probamo zasledovati cilj, da je ta čist prva cona, čim najožje mestno središče, da je tu fluktacija čim večja, se pravi, da avtomobili prihajajo, odhajajo in s tem se omogoča parkirna mesta za vse občane in tudi obiskovalce mesta in tukaj pač ni predvideno tistega celodnevnega parkiranja. V ostalih conah je seveda temu to prilagojeno. Parkiranje pa seveda v vseh večjih mestih nekako je izziv za vse občine. Tudi jaz pričakujem mogoče, da bo nekdo poslovno priložnost videl, pa bo mogoče zgradil kakšno mestno, se pravi garažno parkirišče, saj teh namreč nam primanjkuje. In dejansko potem tudi komercialno zadeva zastavljena in bo pač neka računica tudi iz poslovnega vidika investitorja. Na dnevnem redu je bila sicer tudi točka, ki verjetno za nikogar ni prijetna, ampak nujna zaradi stanja, v katerem smo, zaradi vseh splošnih podražitev, tudi dviga plače v javnem sektoru in tako naprej. To je zvišanje cen vrtca. To je bila tudi več ali manj nujna poteza, ki se poslužujejo tudi praktično vse druge občine. Res je. Dejstvo je, da so se dvignili tako materialni stroški, kakor tudi stroški dela. Namreč dvignila se minimalna plača, pomočnicam se je dvignila plača za 4 razrede, kar absolutno podpiram. Sem že večkrat povedal, vsak mora biti za svoje delo tudi pošteno plačan. Je pa pač ta delež prišel tudi na breme občine. Kot sem povedal, mi v proračunu za vrtce namenjamo 3,5 milijone letno, kar ni majhen znesek. Dejstvo je, kar pa se mi zdi tudi pomembno, da pa smo občina, ki daje tudi eno največjih subvencij in dejansko smo obdržali ta 15-procentni delež sofinanciranja in pa tudi se mi zdi, da pred leti, ko je bila sprejeta odločitev o enotni ceni, da je to bila pravilna odločitev, kajti vse te občine, kjer je enotna cena, nekako je ta dvig cene nekoliko manjši in tudi naredili smo primerjave med sosednjimi občinami in tudi med ostalimi mestnimi občinami in mi še vedno ostajamo v tisti zadnji, če se tako izrazim, v zadnji tretjini po višini teh cen, tako da nujno je bilo, seveda, ampak smo probali, da bo ta, se pravi, dvig čim manjši oziroma, da bo čim manj vplival na starše. Podobno se je dvig zgodil tudi pri storitvi pomoči na domu. Res je, tudi tam gre za dvig materialnih stroškov, za dvig cene dela. Sicer je tam dvig nekoliko manjši, saj smo na zadnje ceno dvignili že v prejšnje leto. Se pravi, ta razlika ni tako velika kot pri vrtcih. Gre za ceno od ponedeljka do sobote nekaj manj kot 2 evra, od se pravi nedelja in praznike pa nekaj manj kot 3 evre.
Tukaj je pa prav tako pomembno povedati, da mestna občina Murska Sobota sofinancira večji delež od zakonskega. Namreč mi sofinanciramo ceno med, se pravi, med tednom 66%, nedeljsko pa, mislim, 67%, nedeljsko pa 66%, zakonsko je pa 50%. Tako da tudi tukaj smo šli na višjo raven, da bo ta, se pravi, za uporabnika čim manjši lastni delež. Povejva nekaj še o kadrovskih zadevah. Direktor Pomurskih lekarn je iz vršilca dolžnosti postal polnopravni direktor, v Mladinskem informativnem in kulturnem klubu pa ste imenovali vršilca dolžnosti. Ja, na predlog KVIAZ-a, se pravi Komisije za statutarna vprašanja, imenovanja in volitve, dejansko je mestni svet sprejel obe odločitve, se pravi oba predloga. Direktor Pomurskih lekarn je postal, kot se povedal, izvršilca dolžnosti za stalno. Pri Biku pa so se odločili, da podelijo enoletni mandat, se pravi, kot vršilec dolžnosti direktorja. Večina zadev je šla po domače povedano skoraj da gladko skozi, če tako poveva, v mestnem svetu. Očitno vam je uspelo vzpostaviti neko konstruktivno sodelovanje med svetnicami in svetniki. Jaz sem že večkrat povedal, da hočem biti župan vseh občanov, dejansko brez nekega izključevanja. Mogoče se zdi, da je to bilo zelo gladko. Potrebno je pa povedati, da je bilo kar veliko dela opravljenega pred sejo, se pravi, smo se kar usklajevali, se dobivali nekako ne samo koalicija, ampak celotni pač mestni svet, predstavniki, kjer smo nekako ta stališča zbliževali, se poslušali en drugega, neke pripombe seveda so bile akceptirane, vedno obstajajo neki protiargumenti, argumenti, pač želim delovati, kot sem povedal, da ne bom izključeval in zato se bom tudi prihodnje zavzemal, da se čim več stvari pač pogovorimo že pred sejo, da nekako zbližamo svoja stališča in potem tudi na seji pač odgovorno nastopamo, predstavimo argumente in se tudi odgovorno potem odločamo in glasujemo. Premakniva se zdaj še k drugim temam. Poleg mestnega sveta omenili ste že prenove ulic, predvsem Gregorčičeve in Slomškove. Kar obsežna projekta sta bila, ki pa se vendarle zdaj nekako bližata koncu. Ja, res je. Obe ulici sta bili kar zahtevni za prenovo, namreč prenovili sta se v celoti. Tudi meteorna voda je bila, se pravi, so se opravila dela, da ne bi prihodnje tudi do kakšnih večjih nalivih zastajala voda. Kanalizacija se je uredila, vodovod, ulična razsvetljava, tako da prav ste povedali, zelo obsežna. Zdaj so dela pri koncu, začelo so se asfaltiranja. Res je, da sta se obe ulici delo v obeh ulicah zavleklo v zimski čas in ko tudi asfaltna baza ni bila odprta, zato se tudi vsem občanom in občankam iskreno zahvaljujem za vso potrpljenje v tem času. Seveda pa bo, ko bo vse te ulice končane, bo tudi kvaliteta bivanja nekako pri nas večja in tudi sama varnost. Veliko je bilo postorjenega v teh renovacij tudi se strani potem varnostnih vidikov, da bo za vse občane čim bolj varno. In pa seveda, kot sem povedal, kvaliteta pa bo večja. V teku je tudi preplastitev Prešernove ulice, na kateri je tudi ena izmed enot Soboškega vrtca, verjetno tudi zaradi tega tam izjemnega pomena, da je poskrbljeno za varnost v cestnem prometu. Drži in z renovacijo, z prenovo ulic bomo nadaljevali tudi prihodnje. Saj se nekako tudi mesto in pa tudi primestno naselje zaslužijo, da je ta infrastruktura dobra. Zdaj Prešernovi ulici bo asfaltiranje v dveh fazah, prvo do krožišča in potem naprej od krožišča do križišča. Tukaj tudi v naslednjih dneh bi naj bila dela končana. Začeli smo tudi z delno urejanjem Gaja v Črnelovcih, se pravi Gajeva Krajnčeva ulica, kjer bo tekel tudi transportni vod vodovoda in potem dejansko še sledijo tudi nekatere druge ulice, tudi v tej smeri naprošam še občane občanke, da ko bojo dela potekala za nekoliko strpnosti, saj ob nekih delih je potrebno ulico delno ali pa v celoti tudi zaprte. Koliko zgolj kot zanimivost recimo klicev ali pa takršnih ali drugačnih pritožb dobite ne samo vi, ampak tudi vaši sodelavci na mestni občini ob takšnih prenovah?
Glejte, večina občanov nekako sprejema to z razumevanjem. Seveda, kdo tudi dobronamerno, predvsem dobronamerno nam tudi včasih kaj pove, jaz jih razumem, namreč najbolj izpostavljeni so seveda tisti, ki neposredno tam prebivajo, že zaradi hrupa, tudi zaradi prašnih delcev in ostalo. Potem pa še tudi nekaj nezadovoljnih, seveda tudi obiskovalcev mogoče našega mesta, ko pač pridejo in so neki obvozi, ampak kot sem povedal, v luči tega, da bo sama kvaliteta bivanja v prihodnje boljša in pa da bo tudi bolj varnejše, nekako večina občanov sprejema ta dela z zelo, zelo veliko razumevanjem. To izboljšanje kvalitete bivanja se nekako precej dobro kaže na Slovenski ulici, torej, ki je bila prenovljena pred leti, pa se zdaj nekako oživlja, ker praktično ne mine teden ali pa vsaj mesec, ne, ko se ne bi kak nov ponudnik, kak nov lokal pojavi, torej se življenje vendarle vsaj določeni meri vrača v center mesta. Jaz sem izredno vesel vsakega novega odprtega lokala, ne samo gostinskega, ampak tudi ostalih. Res je, da se je zdaj kar nekaj nove ponudbe odprlo na Slovenski ulici. Žal še nisem uspel obiskati vseh teh novih ali lastnikov ali najemnikov. Se bom pa potrudil, da bo to v čim krajšem času. Dejansko ponudba je tista, ki tudi potem generira nek razvoj, tudi v smislu turizma, tudi v smislu, ne vem, obiskov in tudi kvalitete samega življenja v našem mestu. Namreč pomembno je tudi tisto, kar ostane popoldan, se pravi, ko ljudje pridejo iz služb, ko v prostem času in tudi ob tej infrastrukturni, se pravi, od infrastrukturnem vidiku samih cest, pločnikov, razsvetljave, kvalitetne pitne vode in vsega ostalega, je potem tudi ta ponudba, ki nekako kroji tisto družabno življenje, prav tako pomembna in tudi v prihodnje nekako si bomo prizadevali, da bomo nekako ustvarjali te pogoje, da bojo potem tudi neki samostojni podjetniki, gospodarstveniki zaznavali neko svojo poslovno priložnost in s tem jaz verjamem, da bo ta ponudba v prihodnje še bogatejša v samem mestu in tudi v določenih primestnih naseljih. Morda je prav, da občankam in občanom razloživa tudi, kaj se dogaja na projektu precej pomembne prometne infrastrukture, to je vzhodna obvoznica, čeprav se verjetno v kratkem še ne bodo zabrnili gradbeni stroji, ampak vendarle aktivnosti na tem področju potekajo. Ja, tukaj lahko povem, da takoj po izvolitvi smo rabili podatek, v bistvu, kaj država namerava oziroma neko časovnico. Zato smo tudi zaprosili za podatke in takrat nam je bilo povedano, da bi naj se gradnja te obvoznice, ki je vsekakor nujno potrebna, ne samo z vidika tiste industrijske cone, ampak pa gospodarstva kot takega, ampak tudi nasplošno zaradi razbremenitve prometa v primestnih naseljih, ki so sedaj določena izjemno obremenjena s tem prometom, ki gre skozi. In takrat smo dobili nekako zagotovilo, jaz saj srčno upam, da bo temu tako, da bi se gradnja začela v naslednjem letu, torej v letu 2024, in da je sedaj projekt v fazi pridobitve enotnega gradbenega dovoljenja. Povejva še nekaj o dogodkih, ki se bodo v tem tednu oziroma v kratkem zgodili. Omenili ste razvoj gospodarstva, tudi o tem se boste pogovarjali ta teden na srečanju kluba slovenskih podjetnikov, ki bo potekalo v Rakičanu. Res je, v Rakičanu pri nas bo organizirano srečanje s klubom slovenskih podjetnikov za našo regijo. Dejansko so povabljeni vsi pomurski župani in na tem dogodku bomo tudi podpisali en sporazum, dejansko povezovanja, mreženja in jaz kot župan seveda mestne občine sem tega dogodka izjemno vesel in tudi imam neka večja pričakovanja tudi v bodoče, da se bo samo mreženje tako podjetnikov z lokalno skupnostjo kot ustanovo izboljšalo, nadaljevalo in tudi tukaj si potem obeta mogoče, da tudi kak podjetnik pri nas tudi svojo priložnost spozna in se preseli k nam. Konec tedna bo Mursko soboto obiskal tudi evropski poslanec Matjaž Nemec. Ja, Matjaža Nemca sem spoznal v moji volilni kampanji in mi je tudi določene stvari pomagal in z veseljem dejansko sem ga tudi povabil k nam. Ogledala si bova nekaj naših bistvenih točk, tudi nekaj teh gradbišč,
ki nekako so v teku. Predstavil bom mu določeno problematiko, ki jo pač zaznavamo pri nas in tudi kot evropskega poslanca, potem tudi računam na kakšno njegovo nadaljno pomoč ali pa v bistvu, da se porodi tudi kakšna dobra nova ideja. Meseca marca vas je pa obiskalo tudi vodstvo Olimpijskega komiteja Slovenije. Kaj takšnega, kaj se obeta na športnem področju za Mursko Soboto? Ja, Olimpijski komite dejansko združuje večino teh športov. Vsi vemo, olimpijske igre so velik dogodek, vsako leto pa ne, da bi bili pri nas, ampak kot organizacija obiskal me predsednik z svojim vodstvom, pogovarjali smo se o teh, predvsem o športni infrastrukturi v naši občini, tudi glede športov, ki mogoče niso tako v prvem planu, v samem, tudi v, ne vem, gledanosti, v sami gledalci, v množičnosti. In pri nas imamo veliko dobrih športnikov, veliko dobrih klubov deluje. Tudi o olimpijski pisarni smo se pogovarjali, tudi o TVD Partizanu obnovitvi, tudi v mestnem stadionu. Dejansko je več tem, bilo več teh in smatram, da je ta sestanek bil zelo dober. Izmenjala sva si poglede, tudi problematiko in seveda tudi predsednik Olimpijskega komiteja mi je ponudil določeno pomoč, tako da, ko bo temu čas, se bom spomnil tudi na njega. Sicer pa bo konec tega tedna prazničen, pa ne le zaradi velike noči. Praznovali bodo tudi namreč pripadniki romske skupnosti, tudi mestna občina Murska Sobota bo sodelovala pri slovesnosti ob Svetovnem dnevu Romov. Res je, pripravila se osrednja proslava v gledališču Park. Kot mi je znano, bo slavna govornica Tanja Fajon. Dejansko pa bi ob tej priliki tudi vsem pripadnikom romske skupnosti čestital ob Svetovnem dnevu Romov in pa seveda bi izkoristil tudi priložnost, da vsem občankam, občanom, vernikom zaželim lepe in blagoslovljene velikonočne praznike. Gospod župan, najlepša hvala za obisko na našem studiju. Najlepša hvala in hvala za povabilo. Hvala tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, za pozornost. Nasvidenje.